Odlagališče nizko in srednje radioaktivnih odpadkov v Sloveniji. Kot drugod v razvitem svetu, tudi v Sloveniji uporabljamo radioaktivne vire v družbeno koristnih dejavnostih. Pri tem neizogibno nastajajo radioaktivni odpadki. Zanje moramo poskrbeti tako, da ne škodujejo okolju in zdravju živih bitij. Najprej jih skladiščimo, dokončna rešitev pa je trajno odlaganje. Slovenija bo svoje prvo odlagališče za radioaktivne odpadke zgradila v Vrbini v bližini jedrske elektrarne Krško. V njem bodo odloženi nizko in srednje radioaktivni odpadki. Ti so bistveno enostavnejši za ravnanje kot izrabljeno gorivo. Kompleks odlagališča bo obsegal stavbo, v kateri bodo pisarne in servisni prostori, tehnološki objekt ter odlagalni objekt s podzemnim silosom in halo nad njim. Varnost odlagališča bo temeljila na več zaporednih pregradah, ki bodo preprečevale vpliv odloženih odpadkov na okolje, pa tudi vpliv okolja na odpadke. Nizko in srednje radioaktivni odpadki, ki bodo ustrezali merilom za sprejem v odlagališče, bodo večinoma shranjeni v kovinske sode. Več kovinskih sodov bo zabetoniranih v betonski zabojnik. Tako pripravljeni odpadki bodo pripeljani na odlagališče. Tu bo preverjeno, ali odpadki ustrezajo merilom za sprejem. Ustrezno pripravljeni odpadki bodo odloženi v podzemni silos. Znotraj silosa bo zgrajen dostopni jašek in pod njim zbiralni bazen. V bazen se bo v času odlaganja odpadkov stekala morebitna pronikla voda skozi stene silosa. Voda bo pred odvajanjem radiološko in kemično nadzorovana. Ko bo silos zapolnjen, bo na vrhu zaprt z betonsko ploščo in debelo plastjo gline. Drenažni sistem bo ukinjen in zapolnjen. Silos bo zgrajen v debelih plastih melja, ki so za vodo skoraj povsem nepropustne. Te plasti predstavljajo zadnjo, naravno varnostno pregrado odlagališča. Radioaktivnost odpadkov se bo po naravni poti postopno zmanjševala in slednjič postala primerljiva z radioaktivnostjo naravnega ozadja. Vsi vplivi odlagališča na okolje bodo v vseh obdobjih njegovega obstoja pod dovoljenimi mejami. Vpliva na zdravje ljudi ne bo. Med obratovanjem odlagališča bo prej kmetijsko zemljišče urejeno kot park, travnik in gozd. Po zaprtju odlagališča bo območje 300 let nadzorovano. Kasneje bo lokalna skupnost območje lahko prosto uporabljala ob omejitvi ohranjanja zaščitnih funkcij odlagališča. Odlagališče nizko in srednje radioaktivnih odpadkov bo zgrajeno na podlagi uveljavljenih izkušenj primerljivih odlagališč po svetu. Upoštevane bodo tudi naravne danosti lokacije. Razviti koncept odlaganja omogoča odložitev radioaktivnih odpadkov skladno z mednarodnimi priporočili in spoznanji. Vpliv zgrajenega odlagališča na SRAO, na okolje in družbo bo zanemarljiv.